Danes bova z Zdravkom Lidlom pripravila jajčne mafine, ki so odlični za malico za na pot. Ne samo hrano zavesten, recept je tudi tako preprost, da lahko jed v celoti pripravijo tudi otroci. V maso lahko zamešate star kruh, sir, narezane piščančje prsi ali pa naredite zelenjavno različico s papriko, korenjem, skuto, kar imate radi in kar vam ostaje v hladilniku. Zmešajte jajca in narezane sestavine. Napolnite modelčke in mafine pecite na 180 stopinj. Ne pozabite, specite jih veliko, ker jih bodo hoteli vsi okoli vas. Tako dobri so. No, pripravljeni smo za na pot. Lačni zagotovo ne bomo.